kajti kadar živimo v obilju, je vsega dovolj. In čisto zares, vsega je dovolj za vse. Je pa res, da potrebujemo nekaj znanja in nekaj nasvetov, a vendarle, mi smo zmeraj tisti, ki sami prehodimo pot. In ravno zaradi tega je nastala knjiga Kako živeti v obilju. Obilje je naše naravno stanje, zato spoznajte, kako prevzeti nadzor nad svojo osebno in finančno svobodo. Tukaj je knjiga, ki vam ponuja zavedanje in razumevanje glavnih vzrokov za uspeh, povprečnost ali pa propad na denarnem področju, pa tudi v osebnem življenju. S pomočjo energijskih, praktičnih energijskih tehnik pa boste lahko začeli aktivno vplivati na prihodnost, tako na osebnem kot finančnem področju. Kajti imate izbiro in zdaj so tukaj tudi praktična urodja. Knjiga za vse, ki ste že na poti do finančne in osebne osvoboditve ali pa čutite, da je čas, da na to pot tudi stopite. Kako živeti v obilju? A da bi zares živeli v obilju, ja, lačni ne smemo biti. Ampak vendarle, če pogledate, kaj se dogaja v sodobnem času. Velike porcije, velik paradajz, ne, taka, vse je tako na velik, pa na čim več. In prav zares, kot je napovedal tudi Rudolf Steiner, polnimo naše želodce, polnimo, a ne nahranimo telesa. Ni čudno, da smo prišli v čas, ko prav zares potrebujemo določena prehranska dopolnila, ker nimamo hranil. In kje se vse skupaj začne? Začne se z zemljo. Kaj počnemo na naši zemlji? Tudi, če imate zgor nekaj kvadratov, daj pomislite, s čim vse špricate in polivate vašo zemljo. Kajti to so stvari, ki jih dobite na koncu servirane oziroma si jih sami servirate na krožnik in potem se sprašujemo, zakaj toliko avtoimunih bolezni, zakaj toliko raka, zakaj toliko alergij. Vse se začne z zemljo. Danes boste spoznali, kako lahko na moder način obogatite svojo zemljo, kolikor jo pač imate. In kako biti dober gospodar, moder gospodar. Veste, modrost je ena izmed tistih stvari, sej pameten človek tudi kakšno eksplozijo lahko naredi, a ne? neko bombo ali pa karkoli. Ampak ni pa glih modro in pametno, da bi jo uporabil. Kako biti moder gospodar svojega vrtička, vrta, kmetije ali karkoli že. V naši družbi iz ekocivilne inicijative Irena Rotar, zraven pa ste nam pripeljali tudi enega zelo pomembnega gospoda, ki ustvarja in živi za eno področje, področje sadjarstva. Ja, res je. Ko se pogovarjamo o zemlji in o prsti in kaj na te naše lepi Sloveniji, na tem našem čudovitem košku raja v naši Sloveniji, kjer zraste prav vse, kar damo v zemljo, lahko zraste in kako smo lahko živimo v obilju, je treba pogledati kar nekaj dejstev. Eno takšno dejstvo je, da je dejansko komaj 864 kvadratnih metrov na prebivalca kmetijske zemlje. Da je vedno znova izgubljamo, res pa je, da smo lahko veseli, da sedanja kmetijska politika zavira propadanje te zemlje, jo dajanje v te gradbene namene, da čeprav v zadnjem času z traso avtoceste in z industrijskimi kompleksi se to razmerje malce ruši. In to, kar si želimo, so mišljeniki v ekocivilni inicijativi, da se vedno znova poiščejo vse možnosti, da se obnovijo stare stvari, da se uporabijo prazne cone, to, kar že je, in upamo, da bomo še bolj uspešni pri tem. To je prvi del. Drugi del zgodbe je, da podnebne razmere zelo izpirajo našo prst. In da tudi k temu zelo veliko mi z goloseki, z podiranjem dreves, povzročamo plazove in odnašanje prsti. Če pogledamo samo Vipavsko dolino, če bi se bili že lotili pred leti ali pa saj sedaj posaditve drevoreda ob tej cesti, kjer vedno imamo težave, teh zadev ne bi bilo. Kajti drevesa so veliko več kot samo drevesa. Recimo včasih so orehe sadili tam, da ni plazilo terena. Sedaj so tudi kmetje veliko prispevali k tem, da je slabša prst.
Recimo pri sadovnjakih, časi so se živali pasle pod visoko debelnimi sadovnjaki, sedaj je bolj enostavno kositi, če ni nič in veliko starodebelnih sadovnjakov je šlo v nič. To je en del zgodbe. Drugi del zgodbe je, da je moderno kmetijstvo pripomoglo k temu, da kmetje morajo imeti sodobne hleve, z gnojnico polivajo zemljo, zemljo zakisajo travo, voda, mislim, gnojnica gre v podtalnico, s tem tudi siromašijo zemljo. In potem je potrebno kupovati umetna gnojila in vedno novo seme tudi za travo. No in prav zato so zelo pomembne take stvari, kot smo jih tudi prinesli sabo, se pravi plemenitanje z zdravilnimi zelišči, za stirka, recimo za slamo, kajte zemlja ne želi biti gola. Prav tako pa tudi, ko se pogovarjamo, tudi kot vrtičkari, kaj kupujemo, je potrebno pogledati, kakšno zemljo kupujemo. Je to eko zemlja ali res zemlja ali je humus ali je bolje prinesti kar iz gozda mikroorganizme, recimo tale je iz lumbrovita, iz to, kar delajo dejansko pripomorejo k presnovi tega humusa tudi deževniki. No in dejansko, če pa kupimo najcenejšo zemljo, je treba pogledati, odkot izhaja. Ali je to iz teh čistilnih naprav in s tem si pač dejansko ne bomo mogli kaj priti, dosti pomagati. In prav zato je tudi pomembno, da v to biodiverziteto, s katero se Slovenci radi ponašamo, prav vse pore vključimo, recimo tudi z sadnimi drevesi, na način, ko to počne Slavko. Na kakšen način vi oplemenitite zemljo? Vi ste predvsem sadjar oziroma v sadovnjako, ne? No, sadno drevje raste pravzaprav na zemlji, ki ni prav bogata z hranilnimi snovmi. Vemo že, da naši predniki so sadili drevesa ob robovih parcel, tam, kjer ni koristilo najboljšo zemljo. Vendar vedno so jo namenili nekaj hlevskega gnoja. V jeseni potem z odpadnim listjem so ga pustili na mesto, kjer je odpadlo, zato da lahko deževniki in mikroorganizmi predelajo to v hranila. No, v sedanjem času pa zemljo izboljšujemo tudi z dodajanjem recimo bioglja. Bioglje je kot neko skladišče mikroorganizmov in hranilnih snovi. In s pomočjo tega oglja, ki ga dodamo v zemlji, damo v bistvu zavetišče tem mikroorganizmom. Potem se v tem oglju skladišči voda in rastline imajo dlje časa na razpolago vodo, predvsem v poletnem sušnem obdobju. Poleg tega pa bogati predvsem težke ilovnate zemlje s tem ogljem. To in, kako smo slišali, že lahko uporabimo za to tudi ovčje volno in druge naravne materiale. Vse, kar v bistvu na zemlji zraste, uporabimo kot hrano, ki jo drobnoživke predelajo in ustvarijo hrano za naša drevesa, potem pa lahko te plodove uživamo. Ko takole govorite, se mi zdi, da je potem bolj ali manj to neko sodelovanje z naravo. Medtem, ko veliko krat, ko poslušam reklame o za vrtičkarje, vrtnarje in za vse ostalo, se mi pa bolj sliši, kot da je borba z naravo. In se mi zdi, da že ta koncept mi nekako ne gre skupaj, ker se ogromna energija izgublja oziroma tako in tako na koncu mi to pojemo. Kaj bi lahko naredili oziroma kaj je prvi ukrep za vse tiste ljudi, ki uporabljajo sredstva, kot so ne vem, ta gnojila, mineralna in ne vem, kaj še vse, kar dejansko osiromaši dodatno zemljo? Ja, res je. Tukaj je zelo velika dilema. Tudi na področju vrtičkarstva, tako kot na področju kmetijstva. Tukaj je potrebno zelo veliko še narediti. In prav ta kombinacija, ko govorimo o trajnostnem kmetovanju, po eni strani sedanje kmetijstvo temelji na tem predelati čim več, čim več. Na drugi strani pa bo kmalo zgodovina pokazala, da je tudi potrebno pogledati, kakšni vložki so potrebni za to hrano. Se pravi, če imaš ti veliko, vedno znova semena moraš kupovati, veliko pesticidov moraš kupovati in tako naprej, veliko nafte pokuriti, da to obdelaš in tako naprej, je dejansko, potem si nekonkurenčen, če nimaš veliko. Včasih pa smo vedeli, ne, naši predniki so to dobro vedeli, da če je bila kmetija samo skrbna, tako je tudi po permakulturni zasnovi, recimo en hektar po pol, se mora preživeti štiri članska družina. To pomeni, opazuj procese iz narave in jih vključi v svoj življenjski prostor. To velja
tako za vrtičkarje, tako tudi v bloku in tako za kmete. In recimo to, kar Slavko tam delamo, je tudi ta permakultura. Slavko je še oplemeniti z biodinamičnim znanjem in recimo tako na področju sadjarstva, kot na področju kmetijstva. Recimo včasih smo vedeli, da na njivah so vedno bile trojček, ne? Koruza, buče in fižol. To so vsi vedeli, ne? In potem kmetje sedaj vemo, da je samo hibridna koruza. Ne? In potem jaz se pravi, koruza ne jem že leta. Tako, in poglejte, se pravi, če si ti tri kulture skupaj seštel, koliko si pridelal, ne? Koruza, fižol plus buče, dejansko si imel za stirko, zel ti ni rastla in si imel tudi dober pridelek in zaslužek. In v tem smislu je bilo potrebno delati, recimo tudi pri drevesih, ki smo se pogovarjali, ni potrebno kaj vse podreti. Recimo, na področju sadjarstva ima zelo velike zasluge za veliko dreves, ki so obstali v Sloveniji z cepljenjem pa s popravljanjem prav Slavko. No, mogoče to opišeš malo, kako se to počne. Seveda, to nas pa res zanima. No, kar nekaj daj so posnela že z Ireno na to temo, kako staro drevo, ki izgleda na prvi pogled samo še za drva, se ga da za nekaj let podaljšati življenjemu in iz njega še pridobiti nekaj plodov. Vendar v tem času pa recimo vzgojiti novo drevo, ki ga lahko vzgoji vsak sam, s tem, da posadi peško, pa tudi, če ni cepljeno, se lahko zgodi, da je popolnoma dobro jaboko. Če pa želimo točno tako sorto, ki nam je všeč, jo je pač potrebno cepiti. In tudi za samo cepljenje je malo ročnih spretnosti, malo časa in imamo drevo. Da pa to še malo popestrimo, tiste, ki nimajo prav veliko prostora, pa bi radi imeli več različnih sort jabolk v svojem vrtu, pa potem cepi na eno drevo več različnih sort. Vsako vejo svojo sorto. Predvsem to za poletne sorte, da ne drevo odrodi vse ob enem, potem vsaka veja rodi jabolka, recimo v različnih tednih in smo skrbni preko celega poletja. Na drugo drevo cepimo jesenske sorte, na tretje zimsko in imamo lahko doma pravi botanični vrt oziroma zbirko starih sort na treh drevesih. No, to moram reči, da nisem vedela, da se da. Me pa malce, še vseeno, mi je pa malce strašno, ker so kar naenkrat nastale neke čudne kombinacije, čudnih sort, ki so skupaj kot, ne vem, limonina, melona in neke take, se pravi, to se mi zdi čisto hibridna zadeva, ne? Ampak s cepljenjem drevesa na takšen način mu pa dejansko nič ne škodimo, samo drugo informacijo, programiramo ga. No, v bistvu lastnost nekega drevesa, ki ima točno določene plodove, ki so nam rekel všeč, ali pa imajo dobre skladiščne lastnosti, prenesemo iz enega drevesa na drugo drevo. Zato, ker drevo vzgojeno iz peške, pač ne vemo, kakšni bojo njegovi potomci, ali bo to v redu, ali ne bo. Na ta način, z cepljenjem, pa točno vemo, kaj smo prinesli. Če bi uporabljali načela permakulture in biodinamičnega kmetovanja, ne potrebujemo pravzaprav ničesar drugega, kar se tiče... Iz trgovine pravzaprav ničesar. No, to. Peško lahko dobimo pri sosedu, jo posadimo, po parih letih cepimo, potem pa čakamo, da to zraste. Res, da čakamo dolgo in če mi sadimo drevesa, potem jih v bistvu sadimo za naše vnuke. Kajti življenjska doba ene jablane na visoko debelne je tam 80 pa celo več let. Medtem ko hruške dočakajo krepko preko 100 let. Se pravi, da je to zelo počasen razvoj, vendar, ko je drevo enkrat posajeno, potem, če ga posekamo, prekinemo ta krog in več desetletij ne bomo imeli več takega drevesa in take proizvodne na tem mestu. Se pravi, ne samo danes, ampak 10, 20, 30, 40, 50 let naprej. Tako je. Mogoče imajo ljudje težavo s tem, ker so tako kratko misleči, kar se teh stvari tiče, pa vendarle. Res je, potrebno je pa tudi razmišljati o sadežih, o sadju. Recimo, z sadjem smo najmanj samooskrbni. Zelenjava ti zraste v eni sezoni, v parih mesecih. Dejansko pa v Sloveniji moramo reči, nemamo sedaj več sliv. No? Slavka je prinesel nekaj sliv s sabo. Recimo, to je sušenje sliv, ne? Mi vse to uvažamo. Nismo samo skrbni z oreški. Veliko oreškov se uvozi, da preživijo ves transport, se tudi zaplinijo z določenimi plini za daljšo obstojnost. Nimamo orehov za slovensko potico.
Ne znamo, čeprav naša Slovenija omogoča sadjarstvo, pa z temi našimi različnimi od Primorja do Prekmurja, bi se lahko bolj zorganizirali. Recimo, zakaj moramo sedaj že čebulo uvažati, recimo za prvomajske praznike, če bi jo lahko v jeseni že posejali, posadili na Primorskem, pa bi bila ravno pravi čas. Za 1. maj že godna, potem pa bi jo naprej sadili Štajerci, pa potem Prekmurci in bi bili lahko samo skrbni za celo leto. Prav tako je pa tudi z temi sadnimi drevesi. Dejansko bi lahko, recimo, sliva že po 3 letih rodi, 4. Recimo češnja, po 4 letih, ja, češnja tudi, višnja enako. Potrebno se naučiti nešplje, potrebno se naučiti kakije, smokve. Vse te stvari dejansko, da o malinih pa jagodičevju, ki izraste v enmo od 2 letih, ne govorimo. In ko se pogovarjamo o res zdravem sadju, je recimo najboljše tisto, ki ga otrgamo v pojemo, ki dejansko, ko gre recimo malina čez proces skladiščenja, distribucija iz drugega konca sveta, vemo, kako krhek je ta sadež in je potrebno določene stvari, da se skonzervira. In na tem področju imamo še res zelo, zelo veliko rezerv, prav tako pa tudi na področju kmetijstva, kjer bi morali začeti razmišljati trajnostno, da akumuliramo več pridelkov, več setov, recimo pri konoplji je že tako, recimo, če konopljo zgodaj spomladi poseješ, v 100 dneh ti zraste, ali da recimo najprej zimsko žito, potem pa junija požeješ, potem pa zraste še konoplja. Ampak verjetno tudi zemlja rabi svoj počitek, včasih je tako bilo, a ne, da so predstavljali, da je zemlja vmes počivala. Ja, to je ekokolobar, o tem Slavko več ve. No, zemlja pravzaprav škodi obračanje. To oranje, ki ga uporabljamo pri nas, zdaj spoznavajo, da vsi ti organizmi, mikro, ki živijo na vrhu zemlje in jih potem v bistvu obrnemo v spodnjo plast, je kot bi hišo obrnili na glavo. In v bistvu te obdelave, ki jih v permakulturi zagovarjamo, ne vsebujejo tega oranja, ampak v bistvu zastiranje in plitvo prekopavanje. Namreč na vrhu se vedno tvori plast humusa na stiku med samo prstjo in med zastirko. Zdaj ta zastirka je lahko slama, lahko so ostanki rastlin, ki smo jih gojili v jeseni in jih ne nosimo na kompostni kup, ampak jih kompostiramo praktično na mestu nastanka. Potem vse travo, ki jo kosimo, lahko raztrosimo po gredici in pri razpadu ta trava sprošča dušikova gnojila. In če naredite poskus recimo z zeljem ali pa solato, eno gredico daste travo gor, drugo ne, potem je se vidi razlika in kaj to pomeni. Se pravi, ne rabimo dušičnega gnojila iz trgovine, ampak dušično gnojilo raste v bistvu okrog našega vrta. Wow, zanimivo. No, in po permakulturnih principih lahko v bistvu okoli vrta pridelujemo vse od jagod do malin, ribe za vsakega po nekaj grmičkov. Tako da, ko greste zvečer na sprehod okrog hiše, imate že dobro večerjo ali pa se naberete sadja za naslednje jutro za zajtrk. Wow. To so sanje. To bi mogle biti one te prave sanje vsakega izmed nas. Ja. Najlepše hvala za vse, kar ste nam posredovali in upam, da ste si kaj tudi zapisali. Sicer pa še kakšna informacija tudi na www.klepetobkavi.si, pa tudi na YouTube kanalu, kjer lahko pogledate vse minule oddaje. Sicer pa brezplačne elektronske novice, tudi na njih se lahko prijavite na spletni strani klepetobkavi.si. Če pa nimate dostopa do interneta, pa smo za vas pripravili revijo Duša in telo in če pokličete 02 6200 230, vam bodo naše svetovalke tudi zaupale, kako do nje. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep.